solarni teleskop lahko opazovali sonce, ravno zdaj pa lahko spoznavajo življenje in delo astronomov ter veliko pridobitev teleskop Vega. Skozi tri manjše jupiterske teleskope pa si lahko ogledujejo nebo in zanimiva telesa. Običajno je bilo zanimanje vedno veliko. Kako pa je nocoj, sprašujem dr. Tomaža Cvitra. Dobar večer, gorčim na golove. Dobar večer. Ja, lahko rečemo, nič tudi mače kot sicer, se pravi že 14 let, pa še nekaj pa leto, da bo skratilo odprti grad. Pa seveda vsak drugi četrtek v mesecu, od oktobra, potem po maja meseca, to je tudi dobro večer v observatoriju. In ja, primimo brezplačne zvokovce, verjetno tudi zato, ker se vsakič potrudimo v terenu novice iz znanstvenega sveta, se te brezplačne zvokovce tudi potrudijo, kakšne ljudje, pa še kaj. Kaj se je na nebu vidno nocoj? Ja, na nebu, torej, ste videli, smo imeli precej nevihtno večer. Sebe se stvari nekako mislijo in kar je svoje zanimivo videti, je supernova v galaksiji M101.